Oprosti, žal mi je. Nekaj dni je šel zajček Peter na obisk k babici. Samo v zgornje nadstropje še skočim. Hitro bom nazaj. Medtem pa mi nariši slikico, je rekla babica. Peter je rad slikal. Navdušeno je mešal barve in kmalu mu je zmanjkalo prostora na papirju. Zato se je s čopičem lotil tudi mize, na to tal pozabil ni niti na steno v kuhinji. Križana gora, se je zgrozila babica, ko se je vrnila. Uboga moja kuhinja! Babi, oprosti, nisem te hotel razjeziti, ampak bilo je tako zabavno, je skrušeno zavrnjal Peter. Kakšna packarija, pa še obiske dobim popoldne, je bila nesrečna babica. Saj sem rekel, da mi je žal, je ponovil Peter. Vem, da ti je žal, to, da samo opravičilo ne bo pospravilo moje kuhinje. Včasih je potrebno več, je rekla babica. Ali se spomniš lanske zabave za tvoj rojstni dan? Ja, takrat mi je Repko pokvaril moj novi avtomobilček, je prikimal Peter. Je Repko to storil na lašč? Je zanimalo babico. Ne, hotel je le videti, kako hiter je moj novi avto. Kar naenkrat pa mu je na pot skočila stena in se je zaletel. Ampak meni je bilo vseeno hudo in sem jokal, je razložil Peter. In potem je vprašala babica. Naslednji dan mi je Repko prinesel nov avtomobilček in rekel, da mu je zares žal. Potem sva se skupaj igrala ves popoldan. Pazila pa sva, da se ni spet kje pojavil kakšen zid, je odvrnil Peter. Si tudi ti kdaj kaj pokvaril? Je bila radovedna babica. Mam je bila zares nesrečna, ko sva z Rjavkom razbila njeno najljubšo vazo, je pokimal Peter. Opravičila sva se ji. Ampak mami je bila še vedno žalostna. Kako pa sta jo potolažila, je vprašala babica. Izpraznila sva najina prašička in jo razveselila z novo vazo, se je nasmehnil Peter. To je bilo pa zares lepo od vaju, ga je pohvalila babica. Spomnim se tudi, je nadaljeval Peter, da me je mami opozorila naj ne dirkam s kolesom pod vabijo, kjer se suši perilo. Pa je nisem ubogal. Moji uhli so se zapletli v očkove hlače. Zdrsnile so mi na oči in ničesar več nisem videl. Padel sem v blato in za sabo potegnil še vrv s perilom. Kaj si pa naredil potem, ga je pobarala babica. Puhek me je izvlekel iz hlač. Skupaj sva oprala blatno perilo in ga obesila nazaj. Mami sem rekel, da mi je res žal, ker je nisem ubogal. Ko pa je videla čisto perilo, je rekla hvala in me cmoknila na gobče, se je ponosno postavil Peter. Zares lepo, se je nasmehnila babica in nadaljevala. Tukaj me počakaj, lepo korenčkovo torto skočim. Na to pa moram pospraviti še kuhinjo. Petru je bilo resnično žal. Le kaj naj stori? V kotu kuhinje je zagledal vedro in krtačo. Pomislil je, mogoče lahko jaz pospravim kuhinjo namesto babice. Vzel je vedro polno mehurčkov in s krtačo začel ribati tla. Potem je malce podrnil še po steni in malo po mizi. Ko se je babica vrnila s torto, je presenečeno uskliknila. Ja, Peter, kaj pa počneš? Počakaj, po krtačo grem in skupaj bova hitro očistila kuhinjo. Le tvojo risbico bova pustila. Se je razveselila. Popoldne so na obisk prišle babičine prijateljice. In vsem je povedala,
kaj je storil njen vnuček in kako se je opravičil. Nato je Petra tesno stisnila k sebi. Skupaj so sedli za mizo, ki se je kar šibila od dobrot. Babica je svojim prijateljicam in Petru postregla skorečkovo torto in kolački. V vrču pa jih je čakal leden korenčkov sok.